Če seveda ne bi govorili o dvojnih merilih. Po eni strani je namreč politika vlade Roberta Goloba usmerjena k zmanjševanju vpliva človeka na okolje, tudi s tem, da spodbuja k temu, da jemo manj mesa. Po drugi strani pa se predsednica državnega zbora na 380-kilometrsko pot odpravi z letalom. Danes pa ne vi, ne jaz, ne kdorkoli ne more več potovati brez obličnega vtisa, razen če se bomo odločili, da bomo vsi potovali s kočijami. In še tam boste imeli minimalni oblični vtis. Najlepša hvala. Tudi če ji protokolarna pravila in kvota to dopuščata, pa je prav vožnja s privatnim letalom zelo kapitalistični način potovanja. Politiki in visoki državni predstavniki bi morali biti prvi, ki bi tudi živeli vrednote, ki jih zagovarjajo. Le tako bodo lahko državljanom tudi dali zgled.